Dobar dan, Sam. Govorimo zdaj o odvodih in njihovi uporabi. Kaj je odvod? Torej, odvod v bistvu mi pove strmino tangente na graf funkcije. Torej, imamo eno funkcijo, imamo tukaj eno točko x, lahko zračunamo f od x in nas zanima tangenta na krivuljo v tej točki. Torej, premica, ki tika graf funkcije. Torej, mi lahko vzamemo eno drugo točko x plus h, tako da ta dolžina je h in zračunamo tudi f od x plus h. In sedaj vidimo, skozi te dve točki lahko potegnemo to premico, ki je sekanta, seče graf v dveh točkah. Ampak opazimo to, če mi manjšamo h, ta sekanta se zmeni bolj približuje tangenti. In nas zanima strmina tangente, torej gledamo strmino sekante. Kaj je strmina, sem že govoril, bolj nazaj, nam pove, strmina nam pove, koliko se dvignemo, glede na koliko smo šli naprej. Torej, ta dolžina ulomljeno ta dolžina. To je f od x plus h minus f od x in ta dolžina je h. Torej, če gledamo samo to, f od x plus h minus f od x ulomljeno h, to se imenuje diferenčni količnik in nam pove strmino sekante. Sedaj, če mi naredimo limito, ko gre h proti nič od diferenčnega količnika, ta limita je strmina tangente in torej je odvod v tej točki. Sedaj, iz definicije se lahko zračuni odvodi raznih funkcij in tudi, zmeraj z definicijo, se lahko dobijo nekatera pravila za to, da računamo odvode. Tako da ni treba vsakikrat rabiti definicijo. Sedaj vidimo pravila, torej, če mi imamo, moramo začuniti odvod od ene konstante krat ena funkcija, konstanto lahko vzamemo ven, konstanta krat odvod. Če imamo odvod od ene vsote funkcij, dveh ali več funkcij, enostavno seštevamo odvode. Je bolj zapleteno, če imamo produkt funkcij, torej imamo f od x krat g od x, nas zanima odvod, je odvod prve funkcije krat druga plus prva funkcija krat odvod druge. To, ki je malo bolj zapleteno, je odvod kvocijenta, količnika. In to, namesto simboli, svetujem, da se eden spomni z besedami, se mi zdi bolj enostavno. Torej, tako, odvod števca krat imenovalec minus števec krat odvod imenovalca ulomljen imenovalec na drugo. Potem imamo, ja, torej, f od x funkcijo na alfa, ki alfa je eno realno število, in to je alfa krat funkcija na alfa minus ena krat odvod od funkcije. Potem imamo odvod sestavljene funkcije. Ta, razumem, da je precej zapleten, ko se prvič vidi. Ni kar tako enostavno razumeti. Potem vidimo, kakšen primer tega. Imamo f od g od x in hočemo narediti odvod. Torej je odvod od f zračunan v g od x krat odvod od funkcije g. To potem vidimo boljše. Sedaj pogledamo odvode nekaterih elementarnih funkcij, odvod od konstantne funkcije je nič. To je razumljivo, ker konstantna funkcija je ena vodoravna premica. Odvod je strmina tangente, torej tam strmina je izmeri nič, ker je vodoravna premica. Odvod od konstante je nič. Odvod od potencije od x, odvod od x na n je n krat x na n minus ena. Kot posledica imamo odvod od x, ki je ena. Odvod od x na alfa, z alfa realen se naredi na isti način, alfa krat x na alfa minus ena. Potem imamo odvod od logaritma z osnovo a od x, je ena ulomljeno x krat naravni logaritem od a. Kot posledica lahko zračunamo odvod naravnega logaritma, ker vzamemo na mesto a, vzamemo e, ln e je ena, torej je ena ulomljeno x. Odvod od a na x je a na x krat ln a. In kot posledica lahko zračunamo odvod od e na x, ko vzamemo e, tukaj je ln e, ki je ena, in torej je e na x. To je posebnost, da odvod od funkcije e na x, eksponentna funkcija, zmeri e na x. Je enaka svojemu odvodu. Potem, odvod od sinus x je kosinus x. Odvod od kosinus x je minus sinus x. Ta dva, torej kot vse druge funkcije, se zračunajo ti odvodi iz definicije. V primeru od sinusa in kosinusa, zato da rabimo tukaj definicijo, moramo zračunati, na primer, sinus od x plus h minus sinus x, isto za kosinus.
In zato, da to naredimo, se rabijo te formule, smo že videli pri trigonometriji, formule za vso to razliko istovrstnih kotnih funkcij. Naprimer, sinus alfa minus sinus beta, imamo tukaj formule in cosinus alfa minus cosinus beta, jih rabimo tukaj za računanje tega odvoda. Odvod od tangensa ni treba niti se spomniti, dovolj se spomniti odvod od sinusa in kosinusa, ker lahko ga dobimo iz pravila za odvod kvocijenta. Ker tangens je sinus ulemnja kosinus, rabimo to pravilo in dobimo vsekakor odvod tangensa je enak ena ulemnja kosinus na drugo. In kot smo videli pri trigonometriji, ta izraz je enak temu izrazu, tangens na drugo plus ena. Potem, odvod od arksinus x je ena ulomljeno koren od ena minus x na drugo. Odvod od arkosinus x je minus ena ulomljeno koren od ena minus x na drugo. Odvod od arktangens x je ena ulomljeno x na drugo plus ena. Sedaj vidimo ta odvod sestavljene funkcije v primeru funkcija sinus x na drugo, da zračunamo odvod, ki to je, se večkrat piše tudi sinus na drugo x, da zračunamo odvod od tega. Torej, mi moramo razumeti, katera je bolj notranja, katera zunanja funkcija. Mi imamo eno vrednost x, od te vrednosti izračunamo sinus x, in ta je funkcija g, sta bolj notranja, in potem, ko smo izračunali sinus x, to damo na drugo. Torej, tej funkciji potem priredimo funkcijo, ki da na drugo. Je bila ta bolj zunanja funkcija f. Ja. In torej, imamo odvod od funkcije f. Funkcija, ki da na drugo, funkcija x na drugo, kateri je odvod? Tukaj pogledamo, po tem pravilu je 2krat x na prvo, torej 2x. Ampak ta funkcija 2x zračunana v notranji funkciji, notranja funkcija je bila sinus, torej 2x zračunan v sinusu je 2krat sinus x. In še to krat odvod od notranje funkcije, ki je bila sinus, odvod od sinus je kosinus. Razumete to, kot se prvič vidi, ni prav tako jasno, je treba videti precej primerov. Sedaj, izmeri to pravilo rabimo, zato bomo tukaj nekaj drugega zračunali. Tukaj mi imamo, da odvod od naravnega logaritma je na ulomljeno x. Nas lahko zanima potem funkcija tudi naravni logaritem od absolutne vrednosti od x. Bomo videli tudi zakaj bolj naprej. Torej, funkcija naravnega logaritma od x je definirana samo, če x je pozitiven. Ta funkcija, ker imamo tukaj absolutno vrednost od x, je definirana tudi, če x je negativen. Ja, ni definirana, če x je enako nič, samo v tisti točki. Torej, kako napišemo na dva načina, če x je večji od nič, ta funkcija je enaka naravnemu logaritmu od x. Če x je negativen, torej absolutna vrednost od x bo postala minus x, to bo naravni logaritem minus x. Torej, tega že poznamo, odvod, zračunamo odvod od naravni logaritem od minus x. Kot sestavljena funkcija. Torej imamo funkcijo, ki vzame x, mu priredi minus x in potem funkcija naravni logaritem. Torej zunanja funkcija je naravni logaritem, odvod naravnega logaritma je ena ulomljeno x. Ena ulomljeno x zračunan v minus x. Ena ulomljeno minus x. In še to, krat odvod od funkcije minus x. Torej, mi konstante, minus ena, ne, bilo minus ena krat x konstanto, lahko vzamemo ven in odvod od x je ena. Torej, tisti odvod velja minus ena. Ja, in torej sedaj tukaj dobimo ena ulomljeno x, dobimo zmeraj isto. Torej lahko rečemo, da odvod od naravnega logaritma od absolutne vrednosti od x je ena ulomljeno x. Ja, in potem to lahko razširimo, da imamo naravni logaritem absolutne vrednosti od ene funkcije f od x. Se zmeraj naredi s pravilom sestavljene funkcije, ampak je precej jasno, torej, ja, da bo prišlo tako, torej bo ena ulomljeno x zračunano f od x, torej ena ulomljeno f od x, krat odvod od f od x, torej tisti sem ga dal v števec gor, ne, odvod od f od x, ulomljeno f od x. Potem se sklepa na isti način tukaj f od x na alfa, v resnici sem ga že tukaj napisal, prav, in potem lahko na primer nas zanima, bomo videli bolj naprej, odvod od arctangens od f od x. In tukaj se rabi pravilo ena ulomljeno x na drugo plus ena, torej ena ulomljeno f od x na drugo plus ena in še krat odvod od f. Ja, ti odvodi, zakaj se uporabljajo na primer? Torej, če mi imamo v enem intervalu, ker odvod nam pove strmino tangente na graf, torej, če v enem intervalu mi vemo, da odvod je pozitiven, pomeni, da tam strmina tangente je pozitivna in torej pomeni, da funkcija narašča. Če v enem intervalu obratno imamo, da odvod je negativen, tam funkcija pada. Potem imamo, definiramo stacionarne točke kot tiste točke, kjer odvod je enak nič.
In stacionarne točke su teh vrst. Torej, jasno, če odvod enak, nič pomeni, da tangenta je vodoravna. Torej, tukaj imamo na primer eno točko, ki je maksimum, točko, ki je minimum. In so zelo važni te, ko hočemo napraviti študij funkcije, gledamo, ki imamo maksimum in ki imamo minimum. Imamo tudi pa tudi take točke, to se imenuje sedlo. Tukaj, na primer, funkcija narašča, narašča spet, ali pa bi padala, bi padala. In tukaj imamo vodoravno tangento. Ta točka, ta vrsta točke se imenuje sedlo. To je tipično za funkcijo x na tretjo. Ima tako točko. Torej, potem imamo še drugi odvod je enostavno odvod od odvoda. In kaj nam pove? Nam pove konkavnost in konveksnost. Sedaj, konveksnost, konkavnost je relativna. Kako gledamo? Usmerijo si y. Če mi gledamo v tej smeri in srečemo ta graf, rečemo, da tukaj je konkaven, je, oprostite, konveksen. In tukaj, če mi se gledamo v tej smeri, tukaj dobimo konkavnost. Konkaven graf. Torej, nam pove to. Ja, in to nas spominja na parabole, ki smo imeli ax na drugo plus bx plus c, kjer smo videli, da parabola gleda na vzgor, če a je bil pozitiven, in tukaj drugi odvod pozitiven, parabola gleda na vzdolj, če drugi odvod, če parabola gleda na vzdolj, če tisti a je negativen, tukaj drugi odvod je negativen. To vzamite fleksibilno, ker ni rečeno, da funkcija ima vse to, lahko ima samo ta košček, ali samo ta košček, na primer, ne? Prav. Potem še Hopitalovo pravilo. Ko ne znamo zračunati ene limite, obstaja še ena metoda, ali pa lahko vseeno zračunamo po Hopitalovem pravilu, ko nas zanima limita, ko gre x proti alfa od enega kvocijenta funkcije. Ta alfa je lahko tudi neskončnost, lahko tudi, ko x gre v neskončnost. Torej, limita od enega kvocijenta funkcije. Ta je enak limiti, zmeraj ko x gre proti alfa, od odvod od f ulomljeno odvod od g. Pazimo, da to ni odvod od kvocijenta. Odvod kvocijenta je to. Tukaj sem samo povedal, da ta limita je enaka tej limiti. Tukaj je še en kvocijent funkcije. Torej, če hočemo, lahko še enkrat pravimo Hopitalovo pravilo. In spet, tudi večkrat, če je potrebno. Ja, tako. Prosim, všečkajte in opišite se. Hvala.